Oče je umrl ravno pred enim letom. Prav na ta dan. 5. maja na Irinin god. Sem nam se bliža nekaj velikanskega. Pripravlja se zdrav, silen vihar, že prihaja. In kmalo iz naše družbe odpihne lenobo, ravnodušče, predsodke do dela, trhli dolgčas. Delali bomo! Spomni se samo, da ste bile tri sestre, ampak vašega očeta sem pa ohranil v spomin. Oče, bog mu daj nebesa, nas je zatiral z izobrazbo. Kaj? Znati v tem mestu tri jezika je nepotrebno razkošje. Niti razkošje ne, ampak nepotrebna razvada, kakor šesti prst, recimo. Ne znamo marsikaj odvečnega. Hvala, ste prekrasni. Življenje se mi zdi tako prekrasno. Prekrasno življenje, pravite? Ja. Mi tri sestri še nismo doživeli prekrasnega življenja. Dušilo nas je kot plevel. A bi se poročila z mano? Ljubim te. Nič. Jutri je petek, ne delamo, ampak bom vseeno prišel. Veš zakaj? Zato, ker je doma dolgčas, ja. Dolgčas! Kako je življenje čudno, ne? Kako se spreminja in nas vara! Na ptačo ima romanček s protopopovom! Ampak Nataša je sjajn, pošten človek in jaz spoštujem svojo ženo, razumete? In zahtevam, da jo spoštujejo tudi drugi! Olga si želi, da bi njihovo trpljenje omogočilo srečo bodočim rodovom. Upa, da bodo kmalu našli odgovor na vprašanje, zakaj je v življenju toliko trpljenja in čem je njegov smisel.